Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Moja današnja izjemno karizmatična sogovornica je večkrat nagrajena dramska in filmska igralka in avtorica pravljic za otroke gospa Mojca Fatur. Prvič me je navdušila, ko je gostovala pri Zvezdani Mlakar v njeni televizijski oddaji Zvezdana. Tam je prvič povedala, da se je spopadala z resnimi zdravstvenimi težavami in doživela celo stik z onostranstvom. Po rojstvu tretjega otroka je Mojca sicer partnerica igralca Klemna Slakonje, s katerim imata dva otroka, zatipala bulo in kmalu dobila diagnozo mielodisplastični sindrom, ki velja za neozdravljivo bolezen. Mojčina edina možnost za ozdravitev je bila, po mnenju zdravnikov, presaditev kostnega možga. A igralka je od samega začetka verjela v samoozdravitev in se začela posvečati sebi in odkrivati namen svojega bivanja na svetu. Mojca pravi, da je takrat začutila lastno notranjo moč, pri čemer jo vodi ljubezen in ne strah pred življenjem. V oddaji se bova pogovarjala o moči misli, podzavesti, kaj vse je potrebno spremeniti, da se lahko osvobodiš tako težke bolezni, za katero uradna medicina ne pozna pravega zdravila. Kot nam je znano v holistični medicini, je potrebno na človeka gledati celostno, v prvi vrsti kot duhovno bitje, ki ima fizično izkušnjo na planetu Zemlja. Predvsem na mentalno-čustvenem telesu so lahko določene blokade vzrok takih bolezni in stanj. Hvaležen sem, da se je odzvala mojemu povabilu gospa Mojca Fatur. Pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Z menoj, kot sem napovedal, krasna, karizmatična gostja, gospa Mojca Fatur. Dobrodošla, lepo pozdravljena. Hvala za povabilo, Jujo. Z veseljem. Ja, kot sem rekel v napovedniku, najprej si me navdušila pri Zvezdani, Zvezdani Mlakar v njeni oddaji, kjer sem res bil navdušen nad tvojo karizmo, energijo, kjer si tudi nam povedala to tvojo pot ozdravitve. Vem, da si že velikokrat na veliko koncih to govorila, ampak vendarle mene kot zdravnika, recimo, ki je bolj holističen, zanima en ta celostni pristop do človeka, do zdravja. Vemo, da klasična medicina je super za fizično stanje, ampak ima določene pomanjkljivosti, ker ne gleda mogoče človeka tako celostno. Prosim, povej nam še enkrat tiste ključne zadeve, kako je potekalo to zdravljenje, v bistvu samo zdravljenje. Ja, jaz sem v štartu, moje vodilo je bilo, da ta sila, ki biva znotraj nas, zagotovo nas ne želi streti, ampak želi prosperirati in ustvarjati in biti del tega sveta. Torej, iz tega sem štartala. In moje glavno vodilo je pol bilo, kako v bistvu to silo ponovno zaznati kot živo, kako navezati stik z njo, kako jo znati slišati, kako z njo v bistvu sobivati. In se mi je zdelo, da se moram lotiti iz treh vidikov, se pravi skozi fizično telo, skozi čustveno telo in skozi v bistvu duhovno telo. In tudi mentalno, tako da 4 vidiki. Pa čisto iz fizičnega vidika sem se lotila tako res, ampak postopnega detoksa, ker sem vedela, da je pač moje telo v takem stanju, da če bi prehitro se lotila, bi s tem samo v bistvu imunski sistem lahko toliko ošibila, da se mi ne bi kaj dobro pisalo. In sem videla, da sem res imela zakisano telo, tudi kri, medceličnino, ogromno enih toksinov, nekih spečih virusov in bakterij. In sem pol res postala tudi pozorna na dihanje. Pazila sem, da si vzamem čas za počitek, pazila sem, da je spanec kvaliteten, pazila sem, da prosti čas preživljam na svežem zraku. In postopoma, tako, to niso bile tako čez noč spremembe, ampak postopoma dejansko se mi je začelo dogajati tako, da bi svoje telo začela slišati, kaj mi sporoča. In na podlagi tega sem potem tudi v bistvu spreminjala prehrano in tako. In vedno, se pravi, tako je, kot da bi, ko bi odluščila neko plast sebe, kot da bi šla globlje vase. In potem so se mi začeli zelo v bistvu taki res uvidi, bolj iz nekih dušnih dimenzij odpirati in sledila sem temu notranjemu klicu. Je pa super pri krvi to, ker sem v bistvu vsakič, ko sem jaz imela nek velik aha moment ali pa ko sem nekaj odluščila, ko sem prvo rekla, o moj bog, nekaj sem šla hitro pogledati in je res noro. Vsakič so krvne vrednosti šle gor. Tako da sem bila ful hvaležna že za to, da sem lahko sproti. Ja.
Odlično, torej v bistvu je potrebno človeka gledati celostno na večjih ravneh, ki je seveda v osnovi duhovno bitje, ampak seveda ima vsa ta telesa, mentalno, čustveno, karmično in tako naprej. In ti si rekla, da si v bistvu se gledala v ogledalo in rekla svoji duši, no zdaj pa mi daj znak, povej mi, rabim to transplantacijo, da nam lahko poveš, kako se je to zgodilo. Jaz sem kot otrok imela plastično anemijo in zdravljenje je bilo precej rigorozno. In se pravi, od vseh teh težkih zdravil moje telo zna kdaj malo tako odreagirati, zelo tako eksplozivno. In jaz sem si rekla, matervola, mene bo transplantacija ubila. To je nemogoče, da jaz to preživim, glede na to, kako se moje telo odziva. Ampak ker sem tam skozi poslušala, transplantacija je neizbežna, začnite se pripravljati, prej, ko se boste s tem sprijaznila, boljše bo. In sem prišla domov in sem rekla, ok, duša, zdaj pa tako. Povej mi, kaj imaš v planu. Če je to transplantacija, v redu, ampak povej mi zdaj, da se jaz res psihofizično, čustveno pripravim. In sem rekla, ne grem iz kopalnice, dokler ne dobim odgovora. In sem zrla tako v ogledalo in res v enem momentu je bilo, kot da bi se razblinilo in je taka bleščeča svetloba prosevala skozi. In je samo tako, v bistvu ta notranji glas, ki me kdaj ljudje sprašujejo, kako se to sliši. To ni, da bi slišala glas, je bolj kot misel, ampak veš, da ni tvoja. Drugačna je, jasna, čista, neobarvana in je bilo samo kratko jedrnato. Ne bo transplantacije. In se je zaprlo, ampak v tistem je skozi mene švigalna strela energije in me tako in sem vedela, ok, na poti samozdravitve sem. Tako jasno mi je bilo tisti trenutek. Torej dejansko dobivamo, ko se zares odločimo, lahko dobivamo tudi sporočila z višjih nivojev. Jaz sem ugotovila, da je najpomembneje postavljati vprašanja. Kadarkoli postavim vprašanje, pa postavljala sem zelo kdaj že tako, prav iz, ne vem, vprašanja vezana na čist neke celične zadeve ali pa tako neki iz vesolja, neke stvari, ki nimam pojma, ker se nisem jaz s tem ukvarjala. Vedno je prišel odgovor, ali na pol v snu, ali med tuširanjem, ali na sprehodu v gozdu. Tako jasen, tako specifičen, da sem pol šla doma prav googlati in nisem mogla verjeti. Stvari, ki jih jaz nisem študirala, ki jih ne morem vedeti, vedno pridejo odgovori. Vedno. Kdaj pridejo še isti dan, kdaj pridejo čez nekaj mesecev, ampak vedno pridejo. Ok, torej, ko se človek odloči, se zgodi sprememba. In tako, kot pravimo, oziroma je že tale Gandhi rekel, ne bodi ti ta sprememba, ki jo želiš videti v svetu. Torej, drugih vemo, da ne moremo spremeniti, lahko edino spremenimo sebe. Absolutno, ampak zanimivo je, da ko začnemo sebe spreminjati, avtomatično spreminjamo okolico. In vedno mislimo, da moramo za spremembe biti glasni, pa ne vem, nositi transparente, pa vsem nekaj dopovedovati, ampak v resnici naš način bivanja, ta frekvenca, ta mir, ki ga sejemo, to je to, kar spreminja polje okrog nas in s tem ljudi, ki vstopajo v to polje. Bila si tudi pri Dispenzi, on je zdaj zelo popularen v Sloveniji, tudi pač dela razne delavnice, retrita, meditacije, nam lahko mogoče kakšno izkušnjo iz tam poveš? Ja, to mi je ena prijateljica, psihologinja, takrat v bistvu posodila to njegovo prvo knjigo, ki sem že omenila, da je grozna za se prebiti skozi. A si jo bral? Placebo? Ne placebo, prav, pozabila sem, sam se na vseh retritih heca, da svaka čast unim, ki so se prebili, jaz se nisem, ker je res tako izguščena, pa tako je. Ampak me je ful potegnilo, tako mi je dalo neki, tako sem se navadila poslušati, tle na tem področju srca, tako začutim, se mi polje odpre in takrat vem, ok, ta stvar je zame. In sem se prijavila, je bilo v Rimu in takrat res niti na Instagramu ni on imel toliko sledilcev in sem takoj prišla zraven, tudi cene niso bile take, kot so zdaj. In se mi je že tam zgodilo ene par takih zelo posebnih stvari. Ja, in potem sem doma bila tako navdušena, sem o tem Klemnu pripovedovala in je rekel, joj, pejva skupaj na eno celotedensko in ja, jaz nisem pridna, mislim, v smislu, jaz ne meditiram, pa ni, da nisem pridna, ampak čutila sem, da mi je on in ta njegova zadeva mi je dal te ključe, ki sem jih jaz rabila in potem greš naprej. Ne meditiram več po njegovih meditacijah, ampak prav na tej celotedenski v Bonu so se tako globoki premiki znotraj mene zgodili, da so ful dragoceni. Nam lahko zaupaš mogoče kakšen?
Prvič se mi je zgodilo, da je tako res prišlo ful enih bitij iz drugih dimenzij in najprej mi je bilo šokantno. Mislim, tako malo gledaš, pa si misliš, o moj bog, a se meni reže tlele kaj turlilu. Ampak vsak dan so bili prisotni in take stvari so mi sproti govorili in take svetlobne operacije delali, sem dobesedno čutila na sebi in se je celo na ven poznalo. Ja, prvič sem tam imela tudi dejansko en ta občutek, da me je dvignilo iz telesa, visoko pod strop dvorane. Ampak tudi to je bilo prvič, da se mi je zgodilo in nisem čisto vedela, kako naj s tem. In potem je bila prekinjena meditacija in sem imela občutek, da se nisem čisto vrnila v telo. Zelo tako ledeno hladna sem bila in ni bil nič prijeten občutek. In me je potem ena gospa tam rekla, pridi hitro dej roke pod vročo vodo, in mi je pol pomagala, da sem prišla tako nazaj v telo, da sem res imela občutek, da sem nazaj usidrana. Ja, in ko smo imeli te walking meditation, to je bilo na novicah tam, kar je bilo res, ne vem, več tisoč ljudi in po mojem smo kot zombi izgledali po enem parku. Ampak tam se mi je tako zgodilo, da sem pri odprtih očeh, kot da bi videla še eno resničnost. Videla sem, kot da bi videla tebe in zraven sem videla ljudi popolnoma drugače, oblečene kot iz drugega časa in to mi tudi ni bilo čisto jasno, kaj se zdaj dogaja, ali vidim v neko preteklost ali kaj, ampak pol sem tako znotraj meditacije videla, ker je to kar trajalo in trajalo, da v bistvu vidim to, kar vedno pravimo, da se tukaj, zdaj, istočasno odvija cel kup paralelnih resničnosti. In se mi je očitno to stanje zavesti razširilo, da v bistvu se mi je ena tančica odprla. Tega je bilo ogromno tam pri njemu takrat in ne vem, zame res ful dragocena izkušnja. Torej to, kar nam dejansko kvantna fizika govori, da obstajajo paralelni svetovi, da se vse dogaja zdaj, istočasno, v tem trenutku to dejansko drži. Ja, res. Neverjetno je. Ok, predno greva na premor, mogoče še kakšna beseda o tem, kako v bistvu lahko zdravniki, ki programirajo recimo pacienta, lahko naredijo veliko škode. Mogoče kakšna beseda na to temo. Ja, ogromno je govora o placebu, ampak nič se pa ne govori o nocebu, ne? In jaz sem na lastni koži, tako kot sem rekla, okusila, ker sem prišla tja s vsemi tem zavedanjem, ker sem že imela te izkušnje, da sem rekla, ne, danes ne bo treba transfuzije, ker čutim, res sem v redu. In je zdravnica rekla, ne, niste v redu, jaz vidim krvno sliko, po 2 vrečki eritrocitov greste. In sem jaz bila še, ne, to je moje telo, če jaz rečem, sem v redu. In sem bila še doma, sem se tako neki. In zjutraj se zbudim z vsemi simptomi. Piskanje, vrtoglavica, zamegljena slika, slabost in sem se tja odvlekla po te 2 vrečki eritrocitov, dobila ona živo rdeča lica in res sem čutila ona silo, ko teče vame, ampak takrat sem pa rekla, dosti je. In takrat me je v bistvu pretreslo, ker sem videla, kako jaz v bistvu svojim umom in nasploh zavedanjem je bilo jasno, da imam jaz vajeti v svojih rokah. Pa sem rekla, lej, koliko je teh podzavestnih vzorcev, ki se jih ne zavedamo, ampak krojijo, ker je bela halja rekla, ti rabiš, je moje telo to takoj, ne? In za tega ne razumem, kaj je to? A zdravnike učijo prav, da je to zavajanje, če rečeš, jaz verjamem v vas. Zakaj se ne rabijo mi reči, gospa, vi se boste pozdravila? Oni pravijo, ja, ne bomo dajali lažnega upanja, ne? Oni gledajo to statistiko, ne? In potem po statističnih teh pač je tako, ne? In ne vejo pa, da tisti, ki se pozdravi, je ta 1% za njega 100%, ne? V resnici, ker on se je pač pozdravil, ne? Mogoče ne upoštevajo teh višjih nivojev, ne? Ne, absolutno, da jih ne. Ker se mi zdi, da že sam to, da te pogleda v oči, pa sploh ti ne rabi nič reči. Ampak samo, da te pogleda in ti s pogledom da vedeti, jaz vem, da ste vi sposobni marsičesa. Bi ljudje čisto drugače odhajali iz ambulant ven. Z eno vero, z enim zavedanjem. Ja. Mojca, pišeš tudi pravljice za otroke. Kaj te je nagovorilo, oziroma kaj je v bistvu tisti globi klic bil, ki si ga slišala, da si začela to delati? V pisanju sem uživala od nekdaj, to je bila ena izmed mojih že zelo zgodnjih strasti. Se pravi, to so 4 pravljice, ki se vse odvijajo v osamljenem gaju in zimska je nastala že pred več kot 10 leti.
Ampak sem jo potem kar pustila ležati v predalu, pol pa je prišla ta korona in nismo mogli hoditi v gledališče in nismo mogli hoditi v knjižnico in sem si bolj intenzivno pol doma izmišljevala zgodbe. In sem prišla na idejo, kaj pa če bi jih vse te, ki sem si jih pol še pleteničila, zapisala. In na začetku je v bistvu bila ideja, sem jih celo mislila sama ilustrirati sam za svoje otroke, da bi tako bilo kot nek naš interni družinski joke. Pol je pa kar nekako naneslo, da je založba Kiara pokazala zanimanje, Vesna Benedetič je naredila krasne ilustracije in zdaj so tle namenjene vsem otrokom, ne samo mojim. Odlično. In kakšne so te zgodbice, recimo? Tako, kaj sporočajo? Govorijo o, se pravi, osamljenem gaju, ki pa ni prav nič osamljen kraj, čeprav je zelo na samem. In se mi zdi, mislim, da poudarjajo to, kar je danes še kako pomembno, moč skupnosti. Vsakič pride do nekega zapleta in res, da glavna junakinja pogrunta, kako bi se to dalo rešiti, ampak vedno uspejo stvari dati nazaj na svoje mesto zaradi skupnosti, ki stopi skupaj in vsak od njih prispeva tisto, v čemer je najboljši. To je dejansko moč, aktivacija tega, kar je človek in da se dejansko to še bolj prebudi. V tej družbi pa vendarle smo bili vsi sprogramirani, vemo, zdaj časi so zahtevni. Kaj bi rekla v bistvu, mogoče iz svoje izkušnje, kaj bi svetovala gledalkam, gledalcem, kaj lahko zdaj delajo tudi sami, oziroma kakšno pomoč naj si poiščejo, če so v stiskah, strahovih, vemo, veliko ljudi zdaj, korona se je kar naenkrat zaključila, zdaj imamo drugo zgodbo s to vojno, spet prestrašeni ljudje, spet ustrahovanje medijev in tako naprej. Kaj misliš o vsem tem? Glih včeraj zvečer, ko sem šla spat, sem tako razmišljala o tem, ker se vprašaš seveda, kaj bi ti sam lahko največ dal, mislim, s čim lahko pomagaš, oziroma kaj sploh početi. In vsakič znova dobim enak odgovor od, ne vem, višjega jaza, duše, vodnikov, pač delati na sebi, da v bistvu največ s tem prineseš tudi drugim. Ampak se mi zdi pomembno, tako kot si rekel, prepoznati in si priznati, če potrebuješ pomoč. Sicer se mi zdi, da je to danes vedno manj tabu, da še pred nekaj leti je bilo joj, ne, ampak vsaj med mlajšo generacijo vidim, da zelo v bistvu obiskujejo tudi razne terapije in to močno pozdravljam. Torej, transformacija podzavestnih vzorcev, blokad, čustev. Ja, in se mi zdi pomembno, ne vem, jaz čist v klasični psihoterapiji, ne vem, osebno ne vidim čist smisla, ker se mi zdi, koplješ, praskaš, prihajaš do stvari, ampak pustiš vse razrito in v bistvu tam dobesedno krvaviš na energetskih nivojih. Zato se mi zdi pomembno ali najti nekoga, ki počne to oboje. Ja, ali pa vsaj kombinirati z nekimi drugimi terapijami, se pravi, da ko ti prideš do nekih uvidov, si sposoben pol te vzorce shiftati, jih transformirati, jih, ne vem, določene stvari odstraniti iz energetskega polja. Tako da to, no. Ja, se je zdelo tudi na ta način, preko kvantnega polja v bistvu transformiramo nezavedne vzorce, in nadomestimo z novimi podpornimi. Bravo. Ja, ki pomagajo ljudem, in so res potem hitrejši rezultati v terapijah. Krasno, super. Tako da, če je človek res pripravljen, če se je pripravljen srečati, jaz pravim vedno faze napredka so ozaveščanje, brez tega, da ozavestiš, ne moreš stvar spucati, Druga stvar je soočanje s tem iz oči v oči, brez da bežiš, In tretja stvar je, da poglobiš zavedanje, poglobiš realnost glede tega, torej kako ti na neki ravni mogoče te vzorci služijo, pred čim z njimi bežiš, čemu se izogibaš, Verjetno ti si tudi mogla iti čez vse te faze, Ja, seveda, pa v bistvu soočanje prinese še nekaj, veliko odgovornost. Ker pač, dokler ti tega ne veš, se lahko sklicuješ. Ja, jaz sem tak, ker so me doma tako pa tako. Ja, pa vedno si v neki vlogi žrtve. In ko se soočiš s stvarmi, je zdaj na tebi, ali boš prevzel odgovornost in prevzel odgovornost tudi za svoje sranje, ki ga počneš, za sranje, ki ga govoriš, za sranje, v katerem se pocaš, In marsikdo raje ostaja žrtev, samo da ni treba prevzeti odgovornosti, Ja, lažje je, na neki ravni, ampak na dolgi rok je pa težje. Absolutno. V resnici, ker nikamor ne prideš s tem. Ne samo da ne prideš, celo v bistvu utapljaš se v vsem tem pol.
In je to dejansko naporno potem tako živeti. Ne. Sploh si ne predstavljam takega življenja, roko na srce. Mislim, ne vidim čist smisla. To je res ena stagnacija. Mislim, to je potem borba za preživetje, namesto da bi živel v svojem polnem potencialu. Ne? Definitivno. Ne. V bistvu en približek vsega tega, kar bi lahko bil, pa v bistvu zaradi teh enih blokad ne živiš svojega polnega življenja, polnega potenciala. Ja. Pa nažalost še vedno veliko ljudi tako živi. Ogromno. Ne. Tako da imamo še veliko dela. Imamo. Vsi. Sej, tudi ko greš na to, pa imaš občutek, koliko si naredil in to, pa nekaj časa je tako pol, pa jih dobiš spet, rečeš, ne bo konca. Ne bo konca. In hvala Bogu, da ne, mislim, tako je. To je spirala napredka. Ja. Vedno je rast, ja. Če se odločiš za to pot. Ne. Okay. Zdaj imaš tudi za Zvezdano Mlakar v nedeljo imate, ne? V Cankarjevem domu tudi ten dogodek? Ne, se prestavlja na jesen, zaradi nekih, ne vem, ampak se prestavlja. Okay. Torej, si zelo aktivna, zelo delujoča ponovno, vmes si pa rekla, da si želela bolj na izi si vzeti, ne? In je bilo eno obdobje, ki si... Ja, saj tudi zdaj nisem tako, da bi bila na polne bombe aktivna. Še zmeri tako zelo gledam. Mislim, v bistvu ta bolezen je bila darilo tudi v tem smislu, da sem se naučila, prisiljena sem bila v bistvu, izpreč in res pogledati, kaj ja, kaj ne. In zakaj ja, zakaj ne. In tudi enako z ljudmi. Mislim, koga imeti v svojem življenju, koga ne. Se mi zdi, da je to tudi pomembno. Definitivno, ja. Veliko energijskih pijavk, ne? Imamo vsi na neki ravni v življenju. In je dobro postaviti mejo. Ne? Absolutno. Ja. To ne. Naučili so nas pa glih kontra, on že priden, prijazen, vsem ugajati, ustrezati, ampak seveda na koncu ti potem trpiš zaradi tega. Ne, najbolj je smešno, da so nas učili v smislu, da če poveš svoje mnenje oziroma se postaviš za karkoli, da si že težaven, pa da povzročaš težave. Pa rečeš, pa se nisi nežaljiv, nearoganten, samo pač moje meje so tle in to. In sploh ne razumem, v čem bi naj tle bil težak. Ne? Ja, potem ne pašeš v sistema, ne? Ker pač rabi pač podrejene poslušne ljudi. Ne? To je ta zgodba. Ne marajo pa prebujenih, ki so pač zavestniki, vejo, kaj se v resnici globe dogaja. Ne? To je ta izziv. Ja. Okay. Kaj pa recimo tvoja igralska kariera, te vloge, katera se ti je mogoče do sedaj najbolj tako zapisala ali pa mogoče več njih? Več njih, ampak mislim tako, kdaj se zgodi res čarovnija, se vse poklopi. Je, ne vem, krasen tekst, je krasen režiser, krasna ekipa in se vse stvari pol odvijajo res tako magično. In takrat, ne samo, da nastane film projekt, takrat tudi ti kot človek, kot da bi zacvetel, kot da se ene deli tebe razvijajo in take vloge potem seveda ostanejo tako, kar malo del tebe. Eni pravijo, da se igralci včasih tako živijo noter, da postanejo ta vloga. Ne? Se ti je kdaj to zgodilo včasih? Ne, jaz sem vseeno zelo to, da ko je konc, je konc. Ja, nisem nikoli sploh imela tega. Ko me vedno sprašujem, ne, vedno mi je bilo ločeno zelo. Ampak samo po sebi, brez da bi se trudila. Okay. Kaj pa recimo glede tega pisanja, kje najdeš navdih, kje najdeš tisto, da to pride verjetno iz tebe, ne? Iz duše ali kako? Ja, ne vem, kar pojavi se kakšna ideja. Te pravljice, ja, sploh, ne vem, pa sem, ker zdaj sem že eno novo končala in v bistvu se sploh ne spomnim več, kako je bilo, kaj je pravzaprav bilo. Ena idejica je bila in potem jo nosiš s sabo, greš na sprehod pa razmišljaš, pa tako. In kar že v tem svetu raste in pa se en dan sam prelije. Eni pravijo, da pač skanalizirajo ali pa pač se spusti dol, ne? Ja, sej, mogoče je to, ja. Ker ni tako, da bi rekla, zdaj moram napisati pravico, o čem, ne? Ampak kar en dan je tako ena ideja, rečeš, zanimivo, čakaj.
In pride dol informacija, zgodba. Ne? Ja. Imaš tudi svoje otroke, a ne? Kako pa njih vzgajaš? Kako v bistvu zdaj, glede na vse to zavedanje, ki ga imaš? Bi rekla, da že preden se mi je to zgodilo, ker sem že od malih nog imela malo te antene, bolj odvite, in vsi trije imajo to tudi tako precej, zaznavajo stvari, ki naprimer niso čist v fizičnem svetu tako vidne ali pa otipljive. Ampak kot pa tako si pa želim, da bi bili v bistvu predvsem sočutni. Da bi se zavedali svoje moči, svojega stebra, svoje v bistvu vrednosti, ampak ne za ceno teptanja drugih. In da vsak dan ponavljam, da je treba biti pozoren na sočloveka in se naučiti zaznavati, tudi če nam on ne pove, v kakšnem stanju je. In da se naučimo in vidimo, ali je boljše, da smo zdaj tiho, ker ta človek rabi mir in tišino, ali rabi pogovor. Ker se mi zdi, da smo tako kot družba ratali naravnani, da smo kot eni bagri. Ne? In to jim želim privzgojiti. To je ta stik s sočlovekom, sočutje do sočloveka. Ja, in tudi res ta en občutek, da ne vidiš samo sebe. Zdaj pa jaz bi rad to, pa bom to dosegel. Ne, če vidiš, da pa, ne vem, ljudje, ki so v tvoji bližini, trenutno rabijo nekaj drugega, znaš počakati, pa se tako... Mislim, mene so vzgajali doma, da v smislu, če zjutraj vstanem, pa drugi še spijo, lepo potiho, ne vem, grem si potiho, naredim. In sem bila pol daj šokirana, ker sem živela tako v študentskem domu, ker zjutraj kdo vstane, pač jaz sem vstal, briga me, bam, bam, bam. Ne vem, zmoremo lepše, se mi zdi. Definitivno, ja, da imamo nek tak sočuten, pristen stik s sočlovekom. Ja. Mojca, deva se še malo dotakni teh globih nivojev, zdravljenja. Vemo, da čebulica se ljubi po plasteh, da imamo veliko teh plasti, enih vzorcev, občutkov, ki na nezavedni ravni seveda vplivajo na nas, neki smo od prednikov dobili, neki še karmično nosimo s seboj, kolektivno nezavedno, vplivajo okolje drugih oseb, vse to vpliva na nas, kot na čisto zavest. Kaj si ti vse počela, kam si še hodila, recimo, da si uspela narediti ta shift? Cel kup stvari. Od nekdaj me je šamanizem zelo pritegnil, tako da bila sem pri Luki na tem shamanic heart healing. Je bil tudi gost, ja. Krasno, krasen je. Krasen. In tlele se mi je tudi v bistvu, to je bila ena bolj zgodnih stvari, ki sem probala, in je bilo, ker si pač hodili smo v te spodnji, srednji, zgornji svet. In glede na informacije, ki sem jih prejemala, ker smo pa delali drug na drugem, sem lahko direktno preverila, ker so bili pa ljudje, kako si to videla, pa to je res, pa tako, da sem, dragoceno je bilo, ker sem toliko bolj začela zaupati v te svoje uvide in v te svoje v bistvu neke višje čutne zaznave. In to je bilo res dragoceno darilo, ker sem s toliko večjo samozavestjo temu notranjemu glasu potem sledila tudi naprej. Pri Asji Širovnik Moškon sem še naprimer, res, me je zelo zanimalo ta life between lives, v bistvu, kaj je to, neka hipnoza, ki gre v to... Med življenji, ali? Ja, v bistvu na ta nivo duše. In mi je bilo tudi zanimivo, ker sem pa na svetih rastlinah dobila ene uvide, ki so se mi zdeli, tako nisem vedela, kje bi jih, toliko so bili abstraktni, da jih nisem mogla v bistvu ponotraniti. Zdelo se mi je, ne, to je neka moja domišljija. In se pa vse, v bistvu znotraj te hipnoze, vse potrdilo. In mi je spet bilo, in sem potem lahko zaupala in v bistvu sem na teh obredih s svetimi rastlinami dobila največ uvidov, vezanih na prav, ne vem, mojo dušno zavest. In sem šla direktno tja, prav tako potem secirati, tako kot sem dobila, ne vem, uvid, napotke. In to je zelo pomembno, da potem to skušaš prizemljiti, zintegrirati. Ker vidim, da je tudi to žal ratov kot nek turizem. Pač ljudje hodijo in pol so zjutraj na sharingih, tako. Prav
ego si Ja, pumpajo, duhovni ego. Ja. kaj sem jaz bila, kaj sem videla. Tako da sem jaz vedno kar spakirala, To je sploh tudi nisem. Adrian Kezele je bil na oddaji, je prav to besedo izrazil, ne, duhovni turizem, pa grejo sem, pa tja, pa gor, pa dol, ne. Problem je pa, če ne prizemljijo tega, ne, če Ma ne dajo nič. življenje, ne. To ni nič, Ja, to se šetaš tam brez veze, nekje, denar mečeš stran. Ja, In ego si pumpaš. In žal moram reči, da ni tako nabildanega ega, kot je duhovni ego. Se strinjam. To, kdaj je prav srhljivo. Tako da ja, tle na teh obredih je bilo ogromno takih uvidov, pa kdaj si moraš vzeti čas, kakšne stvari so res šokantne, ker toliko presegajo zmožnost našega dojemanja. Ne vem, ker mene je kdaj peljalo, ne vem, res tako, kot da bi šla v izvor časa ali pa na neke nivoje, kjer se v bistvu planeti rojevajo in najprej se tvoj oglasi in rečeš, ok, to je nemogoče. Pa kaj, kdo si ti misliš, da si, da bi to, ampak pol pa dobivaš toliko enih potrditev in še rekel sem bila sposobna to sprejeti in v bistvu sem po letu pa pol bila sposobna sprejeti to, kar sem prvič dobila. In takrat, ko sem to res sprejela in sem šla pol prav kasi, ker sem rekla, dajva pogledati, ker čutim, da na dušnem nivoju meni je česa strah v zvezi s tem. In potem se je izkazalo, kolikokrat že sem kot duša šla čez neke podobne preizkuse, pa mi ni šlo in so se zdaj oglasili vsi alarmi. Tudi tokrat bom klecala. In so šle prav na dušnem nivoju to pucati. In ja, pa so bili taki preboji v krvi, da... Torej, rabi dokazane. Ja. Z večjih koncev, da začne verjeti. In vidim, da ne glede na to, kolikrat sem že tudi te stvari povedala, ljudje še kar težko v bistvu zavestijo, da je to res proces, ki je v bistvu zelo kompleksen in dolgotrajen. Še zmeraj dobivam sporočila v smislu, povej mi, katera je bila tista delavnica ali pa tisti terapevt. Ni, vse se prepleta. Tako, ja. Vse da en delček mozaiku, ne, en kamenček. Ja. Da se sestavi vse skupaj. Ne. Odlično, ja. Torej, dejansko smo zelo kompleksna bitja. V bistvu, Zelo, Ja. zelo. Veliko nivojev, ne. Ogromno. Še kakšen uvid, mogoče, ki bi nam ga zaupala, recimo, ki ti je bil tako wow, ne? Pa najprej nisi mogla verjeti. Ja, mislim, šokantno mi je bilo, ko sem ugotovila, koliko enih zapisov je na celični ravni in šokantno mi je, kako se prenašajo. In določene stvari sem potem, na primer, pri mami preverila, ker so bile toliko nekih generacij, ki jaz niti nisem vedela. In je noro, ali pa kdaj pride kakšna informacija iz drugih dimenzij in rečeš, ne, mislim, to pa jaz pa res ne. Ampak če si pustiš odsedeti, pa res samo imaš pa opazuješ, kdaj mine pol leta, pa rečeš, o moj bog, pa res, meni se pa to odseva tle, pa nikoli ne bi rekla. In ja, kaj bi bilo še tako konkretnega, se zdaj ne spomnim, ker je bilo toliko stvari, ampak ja, mislim, do te svoje resnice je nešteto poti. In danes je pač internet preplavljen z vsem možnim in vsi Ja, komu bo zdaj verjeti? Ja, pa vsi nekaj kanalizirajo, pa tudi greš na vikend delavnico, pa dobiš že kar diplomo, pa kar v ponedeljek ti že lahko to počneš. Mal mi je, no, tako. Zato pravim, delati na temu, se naučiti umirjati, da se slišiš ta nek, ni treba, ljudje pol mislijo, ja, jaz pa ne vidim stvari tako, kot jih ti, pa ne slišim. Ne, ampak vsaj se naučiti slišati, ugotoviti, kje znotraj telesa imaš ti to polje, kjer začutiš svojo resnico. In potem karkoli pride na tvojo pot, id preveriti v to polje. A je to del moje resnice? A je to nekaj? Kar resonira Ja, z mano, ja, Torej, začeti zaupati svoji intuiciji sebi v resnici. Ne. absolutno. To je ta pot. Ampak Ne je moreš, treba ja, ščistiti te tako. plasti, ker je tako zanimivo, Sicer ne? ne slišiš Ja, pa vzorce svoje. ja, in misliš, da je to tvoja Ja, intuicija. ja, Ampak je instinkt. Ja. Z instinkta pa ravnaš, ko iz svojih ran ravnaš, ne? Ja, Iz ja. svojih strahov. Tako, ja. Torej, olupe to čebulo, kar se da, ne? Ja, Da boš prideš- jokal zraven, tako. smrdelo bo kdaj. Ja, tako, ja. Gre vse, veliko tega se dviga, ne, izpod zavesti in včasih nam ni všeč kaj videti, ne, v sebi.
Ampak sem tudi ugotovila, da je res lahko reguliramo. Meni je kdaj butalo in sem pol prav rekla, obljubim, da bom vse poštimala, ampak a lahko mi to v bistvu dozirate, tako da mi ne bo prenaporno. Da me ne bo dušilo, da ne bom imela občutka, da bom kar klecala. In dejansko se potem to podozira. In to je tudi super, mislim, kakšen sistem smo, da lahko sami tudi si rečemo, zdaj sem sposoben to pa to. Ali pa da rečeš, zdaj mi pa dajte en mesec mir, ker moram se spočiti in moram se integrirati in ničesar mi ne pošiljajte dol, nobenih uvidov. Ja. Dejansko se lahko odločimo. Absolutno. Tako da imamo malo predaha, da se lahko spočijemo. Ja, da tudi na tem nivoju nismo v bistvu do sebe tako zahtevni, da imamo občutek, zdaj sem šel pa na to pot samo odkrivanja, ne moram vse. Ja, ampak daj vse mi si mir, spoči se, bodi nežen do sebe, vse bo v pravem času. Tako je, torej ta sočutje, to dostikrat pozabljamo, recimo, v delu na sebi, pa pridejo ven rane, pride ven bolečina in potem grejo ljudje dostikrat še v hujšo samodestrukcijo. Aha, tak sem tudi, takrat pomaga sočutje. Ja. Ta stik s sabo, ne vem, privoščiti kaj za sebe, kaj imeti tisto, kar ti je všeč, kaj imaš rad. Ja. Ok, imamo še samo zadnje 3 minute, mogoče tiste zaključne misli, kaj bi še želela mogoče podeliti za naše gledalke in gledalce. Jaz sem zdaj v fazi, ko se vračam k svojim strastem in sem ugotovila, ker sem šla raziskovati, kaj je tisto, kar me je v mladosti res polnilo, da sem imela občutek, da sem tako prizemljena in tako povezana in sem ugotovila, da je to bila igra, da je to bilo pisanje in v bistvu likovno ustvarjanje. In z igro se ukvarjam profesionalno, pisati sem počasi začela in zdaj sem se pa tudi vpisala na tečaj slikanja. In zato bi rekla, dajmo vsi poiskati, kaj so bile neke strasti, ki so nas res polnile, ker ko počneš stvari, kjer si res tako polno prisoten, je res, kot da bi vesolju pokazal, tle sem in prav lociraš točko, kamor naj zlije, ne vem, energijo življenjsko. Tako da, dajmo biti mili in strastni hkrati. Torej, slediti temu, kar v resnici smo, in to živeti. Slediti srcu, kot radi rečem. Ja. To je edina prava pot. In ne iskati izgovorov, pa ne morem, preutrujen sem, nimam časa. Vse se najde. Ker ko ta energija pol steče skozi tebe, pluskne na celo tvoje življenje in se ti vse malo preuredi, vse se začne spreminjati. Torej, ko se mi iz srca odločimo, potem se vse v tem polju pretransformira, da nam pomaga, da to mi dosežemo v resnici. Odlično, odlično. Hvala, res moj poklon, spoštovanje, draga Mojca, za vse, kar si, za vse, kar delaš, pa verjamem, da se bova še srečala. Hvala za povabilo, luštno in bilo. Z veseljem, hvala. Hvala torej tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami v naši oddaji Prebujeno srce Slovenije. Hvala vam, ker ste in hvala, ker gledate to oddajo.